Moje ime je Matjaž Vugrin. Po osnovni izobrazbi sem zdravnik in specializiral sem iz ortopedske kirurgije. Skratka, sem ortopedski kirurg. Ukvarjam se predvsem z športnimi poškodbami in pa z artroskopskimi operacijami. Pacient ima težave z kolenom, po že večjih poškodbah. Najprej bomo napravili revizijo z posebno kamero, intraartikularno, nato pa z posebnimi inštrumenti napravili še posege na menisku in pa na ostančnih površinah. Poleg tega sem profesor na medicinski fakulteti. Jaz sem inštruktor UEFA za športno medicino, nogometno medicino. Hkrati pa ves čas delujem na področju športne medicine. Vključen sem v delo Olimpijskega komiteja kot predsednik medicinske komisije na OKS. To so nosilci zlatih medalj na olimpijskih igrah, ki so naši stalni športniki, ki prihajajo bodi si v poškodbah, bodi si preventivno. Ne. Delujem tudi v nogometnem klubu Maribor že 25 let. To je pa sveti klub, nogometni klub Maribor. Ja. Nogometni klub srce, ne, ki bije v teh prsih, je vijoličasta, kot se reče, kri je vijoličasta. In lahko rečem, da je to del mojega življenja. Tudi nasploh delo v nogometu. Nogometna družina je en izraz, ki obstaja. Lahko smo ponosni, da imamo takšnega strokovnjaka na voljo. Dejansko obstaja to v praksi, nogometna družina, vsi igralci, bivši igralci, trenerji, sodniki in tako naprej. In del tega sem seveda tudi jaz, že dolgo časa in sem s tem na to ponosen in vesel, da lahko delam v nogometu. In seveda, kot oseba je zelo dostopen, zelo prijazen, pove, kako je. Glede njegove strokovnosti ne rajmo izgubljati besed, vsi ga poznajo. In pa tudi v slovenski nogometni reprezentanci že več kot 15 let. Tako da dela ne zmanjka. V ekipi se deluje operater, inštrumentarka Anja, inštrumentarka Dolores. In če je narkoza, se vršene celok in pa medicinski tehnik. V bistvu smo že pred začetkom priprav v kontaktu z vsemi športniki, z klubi, ki za njih skrbijo. In na to seveda ocenimo, ali so športniki in nogometaši sposobni za igranje na prvenstvo ali ne. Vsi si želijo, ampak seveda ni pri vseh to mogoče prav zaradi poškodb. Na to pa se lotimo sanacije manjših poškodb. Medicinski del pa se deluje tudi z trenerskim štabom. Tukaj so vključeni tudi trenerji za fizično pripravo, ki skrbijo, da športniki dvignejo nivo pripravljenosti na maksimalni možni. Vrhunski šport je hoja po robu, ne. Preč treningi so maksimalni, ne, ki že na nek način skoraj da ogrožajo zdravje. Ne. Ampak če so pretirani, če gre preko roba, pa so potem rezultati slabši. Sedim na klopi ob trenerskem štabu in pa tudi ob rezervnih igralcih. Spremljam tekmo, gledam, ne, navijam ves čas za naše moštvo. Hkrati pa seveda sem ves čas pozoren na kakršenkoli padec, kontakt in tako naprej, ki se zgodi med samo tekmo, da ustrezno reagiram. Zgodi se marsikaj. Ne sicer vsako tekmo, ampak zgodi se pa marsikaj. Na samem prvenstvu pa, če bo prišlo do kakršenkoli akutne ali pa tudi kronične poškodbe, bomo ustrezno odreagirali. Sposobni smo odreagirati na samem terenu, ne, oskrbeti bodi si rano, zašiti kakšno rano, imamo ustrezne inštrumente, praviti kakšno repozicijo izpahnenega sklepa in tako naprej. Včasih pa naša dolžnost pa je tudi, kot zanimivost povem, da zdravnik na nogometni tekmi odloča o tem, ali bo igralec lahko nadaljeval tekmo po poškodbi glave. Ne. Če je sum na pretres možganov, ne odloča o tem, ali bo igralec igral naprej niti trener, niti sodnik, ampak zdravnik. Ima na voljo 2 minuti časa, da oceni stanje in če oceni, da je pretres možganov prisoten, da igralec ni sposoben nadaljevati za tekmo, on odloči, ali bo prišlo do zamenjava ali ne. Sodnik kliče zdravniško ekipo, jaz pretečem do tja in ker naš igralec, vratar, leži na tleh, v nekih krčih, oči se mu obračajo kot pri epileptičnem napadu. Jaz sem mislil, da je dejansko epileptičen napad, kaj se dogaja. In ga pogledam, pravim, kaj je kaj narobe, kaj se dogaja. In v tistem trenutku se oči nehajo vrteti. Igralec me pogleda, pomežikne in pravi, doktor,
samo mirno kri, pridobili bomo še eno minuto. Jaz tega ne upravičujem etično, ne? Ampak povem samo, kako se je zgodilo v tistem trenutku. Nekaj vrste družina obstaja. Jaz sam sem vključen v tako imenovano FIFA Elite Club Injury Study. To so zdravniki iz klubov, kot so Liverpool, Manchester, Bayern in tako naprej. In tudi Maribor je sodeluje v tem že zadnjih 10 let. Mi zbiramo pravzaprav podatke za poškodbe in za zdravstvene zaplete tekom cele sezone za naš klub. Jih analiziramo, potem skupaj dobimo statistično obravnavo in se dobimo 1 do 2krat na leto in imamo neko neformalno srečanje, izmenjavo izkušenj, analizo rezultatov in tako naprej. Ta skupnost obstaja. Pridobili ta naziv FIFA Medicinski center odličnosti, ne, ki je edini v prostorih bivše Jugoslavije, pa tudi širše. Pa smo del mreže olimpijskih referenčnih športno-medicinskih centrov, ki skrbi za slovenske pač olimpijske športnike, pa tudi ostale športnike. Ne. Ja, olimpijske igre so praznik športa. Ne. Jaz sem velik ljubitelj športa in ne predstavljam si boljše situacije, kot da lahko živiš v olimpijski vasi, direktno sodeluješ, pa si vključen pri pripravi športnikov, pri spremljanju njih na tekmovališčih. In pa seveda lahko spremljaš ta tekmovanja od zelo blizu. Ne. Pa zdravstvena ekipa, ki bo na olimpijskih igrah, je sestavljena iz večjih zdravnikov, pa tudi fizioterapeutov. Pokrivamo pa vsa področja. Pravilo je tako, da je vse eden strokovnjak na področju poškodb, drugi strokovnjak na področju interne medicine in prehrane, tako da se komplementarno pokrivamo. In seveda se tudi dogovorimo vedno, ne, kdo bo pokril kakšno tekmovališče. Borilni šport je, tam gre verjetno strokovnjak za poškodbe, tudi fizioterapeuti. Seveda pa poskušamo preprečiti tudi okužbe. Recimo zanimivost v Tokiju so bili zelo izraženi preventivni ukrepi, maske, umivanje rok in tako naprej. In nismo imeli niti ene okužbe, niti enega medicinskega zapleta na tem področju. Ne. Tako da očitno ti preventivni ukrepi delujejo. Ne. No, z zadnjih olimpijskih iger gotovo zlata medalja Rogliča, ki smo jo spremljali od blizu. Ne. To je bil, se mi zdi, en taki emocionalen dogodek, ki ga je cela Slovenija spremljala z velikimi emocijami. Je bilo čudovito. A pa Benjamina Savška tudi, ki je osvojil zlato medaljo, potem zlate medalje olimpijskih judoist, ki so jih osvajali na prejšnjih prvenstvih in tako naprej. Skratka, teh medalj pa tudi drugih lepih trenutkov je dosti. Ne. Kakšne so želje take, da bodo športniki zdravi in da bodo dosegli svoje najboljše rezultate. Verjamem, da bodo tudi medalje, ampak to je vse v njihovih rokah. Svetovno prvenstvo v nogometu, ki bo čez 2 leti v Ameriki. Potem Liga prvakov z nogometnim klubom Maribor, pa dosti medalj na olimpijskih igrah. No.